boš juhu. Čip je dovolj mehen, da se ga da ustaviti kamorkoli v telesu. Povečan libido. Obsesije. Higiena. Bleščeče, bleščeče čisto. Stanovanje kot škatlice. Zidar se je naredil idealno žensko. Pa veš zakaj? Zakaj? Ker si je lahko. Kdo je ukradel Pepco Kardel? Kdo je ukradel Pepco Kardel? Kdo je ugrabil Barbro Zidar? Janez, lej, mi vse vemo. Vemo, da nočeš govoriti. Mislim, ne zdaj, ampak da tudi drugač nočeš govoriti. Tudi, kadar te nobeden ne zaslišuje. Marsikdo noče govoriti, kadar se ga zaslišuje, ampak ti nočeš govoriti, tudi, kadar se te ne zaslišuje. Hočem ti povedati, da mi vemo, da ti tudi zunaj nočeš govoriti. Ne sam zdaj, ko se te zaslišuje. Zakaj nočeš govoriti? Zakaj je žara prazna? Kaj veš o tajnih sestankih na čestico leta 1983? Slišim, da imaš rad mlade fante. Našli so knjigo. Vemo, usedi se. Zapisnik je iz leta 81. Blagojevič Nebojša, general JDA, 5. korpus, likvidiran na noči med 3. in 4. majem 1980 pred Klenčim centrom. Tito je umrl ob 3 in 5 minut zjutraj, 2 uri kasneje. Preiskava je bila ustavljena. Joj. Rdeča banda bi se požrla med sabo kot pod kane. To sem osvitev bila hudičevo maslo. 2 leti prezgodaj. Jebem ti Kučena in jebem ti Peterleta in njegove orglice. Odkud tam zapisnik? Iz arhiva korpusa Janše prekopiral, predno so uničili Blagojevičeva aktovka, ki je bila prazna. Aktovka? Zapisnik. Izrecno piše, da je imel Blagojevič aktovko, ki je bila prazna. Poslušaj, Tone, pa kaj me jebeš? Nič ne razumem. Dej mi razlož kot človeku. Sonce ti žarko, ben ti Božiča. Moja teorija je, da je Blagojevič odnesel knjigo iz Titove sobe in jo skril pri enem od stažarjev. Stažar si pisal Arko. General Arko? General Civil Arko. Kdo je na razpolago? Ne splača se nam riskirati. Še bo brat Janez.
Bog nam pomagaj. Molimo. Ko imam, biče so moje želje. On je navaden tip.